Moje ime je Alfred Štefančić, v življenju sem podjetnik. Kandidiram pa, ker v Kopru živim in sem, želim aktivno sodelovati v tem, da se mesto razvija. Sem zelo ponosen na to, kar je nastalo v tem času, vendar ugotavljamo s tem razvojem, da smo komaj začeli v eno smer, ki nam daje še ogromno drugih možnosti. Evropa in svet sta veliki in ne smemo biti zaprti v svoji lupini. Živimo v prelepem okolju, narava je enkratna in veliko možnosti za razvoj, tako da lahko privabimo veliko ljudi, ki so pripravljeni živeti in ustvarjati v Kopru in ne obratno, da tukaj odhajajo v tujino. Tako da želim, da se Koper še dodatno razvije, da nam to omogoči.